Spoštovane gledalke, dobro večer, spoštovani gledalci, spet smo na Dolenjskem, kikirikamo. Me prav zanima, kako se bo se oglašala oba petelina. Tole je Jan iz Zinski gore. In tole je Florian z Črne na Koroške. Ali bo kateri od petelinov vložil kumaro in s tem omogočil svoji ekipi, da podvoji točke ob zmagi? Torej ne, gremo, oba petelina na svoje mesta, začnimo z igra. Napetost je v zraku, Gorazd ima zelo resen izraz na licu in čakamo na znameniti rek. Olka, Valček, rock and roll! Ja, dajmo, fantje, dajmo dekleta, petkrat se je treba zavrteti okoli svoje vsi in potem najti izhod med temi kockami sena. Roke zdaj gredo vse povsod, tipajo, kje je ta izhod, opa, takole se med sabo prepirata dva predstavnika testosterona, komu bo uspelo? Prva tekmovalka je že pri svojem petelinu in hopa, že je na bali, takole zeleni vodijo za eno kokoš več. Seveda drugi se gnetejo v zgornjem desnem kotu, kaj to pomeni, izhod je malo niže, ja, takole šlo bo, tavamo, kar naravnost, mladenič, kar naravnost proti bali, torej tudi oranžnim gre dobro. Seveda petelini na balah z različnimi visokofrekvenčnimi zvoki vzpodbujajo svoje kokoši, pridite, kokice in tukaj smo, poglejmo, ali jim bo šlo zdaj bolje, kako zdaj kaže na balah, zelenim nekoliko bolje, medtem ko oranžni petelin še čaka svoje kokoši najstnice. Poglejmo, aha, uspelo je zdaj tudi oranžnim, se pravi zeleni še vedno v rahli prednosti, Črna na Koroškem proti Vinski gori, kdo bo boljši? Kraja nista tako zelo oddaljena med sabo, ampak uspelo bo zgolj eni ekipi. Oranžna tekmovalka zelo zmedeno opreza z ušesi, ampak ji bo uspelo. Tudi zelena kaže nekaj gole kože, pa vendarle izhod ni tam, obrniva se, šlo bo v tisto smer. Čakamo samo še zadnji dve kokoši, petelinček kikirika, cela vas se že budi in kot kaže, bo zelenim uspelo in igra bo zdaj zaključena, medtem ko oranžna predstavnika tavata med kozovci, ne vesta, kje je pravo gnezdo. No in zdaj, kot kaže, zelena posadka je popolna in zmaga je zagotovljena. In zmaga za ekipo Črna na Koroškem! Črna na Koroškem, torej ena Vinska gora nič in torej njihova izjava. Zmagovalna ekipa, komentar. Ja, super je, kokoške smo bile uspešne. Kokoške se slabo znajdete v kokošnjaku? Ne, smo zmagali. Dobro večer, spoštovane gospe, dragi gospode, tole je druga igra, Gogi. Krompir bodo morali imeti, da bodo polovili ves ta zajeten krompir. Tukaj je Gašper z Zinske gore. Boste vlagali kumaro? Tule je Duša z Črne na Koroškem. Boste vlagali kumaro? Tudi oni ne. Naj se igra začne. Oba kapetana na svoje mesta. Krompir v dvoje, torej za Črno ter za Vinsko goro. Čakamo na znak sodnika. Polka, Valček, rock and roll! Ja, tole bo res en tak zanimiv glasbeno spretnostni dvoboj, namreč tekmovalca na levi v zelenem ter tekmovalca na desni v oranžnem morata v tej dvovratnici, torej s skupnimi močmi, pobrati čim več krompirjev. Ko sežeta po krompir, ga morata z tistega mesta vreči v vrečo. Vreče so na koncu in kot vidite, enim kar malo bolje leti, drugi malo slabše. Pomembna pa je koordinacija, namreč takole v dvoje, vrat na vrat, je malo težji zaplet, še posebej, če je napetost v zraku, temperament seveda na višku, navijači pa seveda pritiskajo. Kdo bo boljši, Vinska gora ali Črna na Koroškem? Vsaka naša igra traja 3 minute in tole je krompir v dvoje. Zelena dvojica, nekoliko uspešnejša, vsaj nekoliko bliže so svojim sotekmovalcem, medtem ko oranžna nekoliko zaostajata iz Vinske gore. Čakali bomo na skupni seštevek, koliko krompirjev.
se je nabralo v vreči ena oziroma v vreči dve. Samo še nekaj sekund ostaja do konca. Črnjani se ne dajo, tako kot se ne da Tina Maze, seveda tudi Vinskogorčani, strumno mečejo krompir za krompirjev. In zelena ekipa je že končala svojo nalogo. Oranžni pa so ujeli še zadnji izdelek. Prosim, da se tekmovalci približate košari in stresete vse, kar ste polovili. Ana, pregleva najprej, kaj vse so ponovili in skogorčani. Preštejmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 krompirjev za Vinsko goro! 18 krompirjev za Vinsko goro, zdaj ali je na drugi strani izkupiček večji ali manjši? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22! Za Črna na Koroškem! Juhu, juhu, juhu! Črna na Koroškem 2, Vinska gora nič. In kaj pravijo Črnjani po krompirjevi bitki? Poslušajmo. Čestitke, zakaj niste vložili kumare? Ker smo bili pri krompirju, pa nismo vedeli, ali bi še kumar zraven vložili. Ne vem, bi pasal skupaj ali ne bi. Bravo! Opa, in kmalo tretja igra v Begunjah. Blaž Darja, beseda je vajna. Sledi tretja finalna igra. Obe ekipi dobro sta se držali. Zdaj sledijo pravzaprav približna dejstva o slovenskem podeželju. Vi pa jih boste popravili. Navzgor več ali navzdol manj. Ekipi, sta pripravljeni? Ja. Obe ekipi sta vložili tudi kumaro, tako da tista, ki zmaga, dobi dvojne točke. Ker so v prednosti iz Črne, začne najprej Vinska gora. Pa začnimo. Vinska gora, izberite barvo. Zeleno. Zelena barva. In prvo dejstvo. Na vseh slovenskih kmetijah dela 33% žensk. Več ali manj? Več. Odgovor je pravilen. Na slovenskih kmetijah dela namreč kar 46% vseh žensk. Vinska gora, bravo. Črna na Koroškem, izberite barvo. Modra. Modra barva in naslednja trditev. V Sloveniji je manjših kmetij z manj kot 5 hektarji kmetijske površine 62%. Manjših kmetij z manj kot 5 hektarji kmetijske površine manj kot 62%. To drži ali ne? Več ali manj? Več ali manj? Hitro odgovorite. Več. Odgovor je napačen. Manj. Manjših kmetij je namreč v Sloveniji malo manj. 61%. Vinska gora. Izberite tretjo trditev. Rdeča. Rdeča ni trditev, tam je naš lep logotip, tako rumena barva pa skriva tole trditev. Najbolj razširjena poljščina v Sloveniji je koruza, ki smo jo leta 2010 pridelovali na skoraj 37% njiv. Kot žito za zrnje, dobro poslušajte, kot žito za zrnje smo jo uporabili v 40%. Ali več ali manj. Koruzo kot žito za zrnje smo prebili v 40%. Več. Več ali manj? Odgovor je pravilen. Kot žito za zrnje smo jo prebili v 59%, ostalo pa za silažo. Vinska gora, na oba odgovora ste odgovorili pravilno. Ostane še zadnja trditev za Črno. Izberite barvo. Rjavo. Rjava. Na poprečni prašičerejski kmetiji so leta 20 redili 16 prašičev. Več ali manj? Več.
Na poprečni prašičerejski kmetiji so leta 2020 redili 16 prašičev. Dobro promislite, več ali manj? Kaj več. Pravite, več? Pravimo, da več. Odgovor je napačen, manj, 14. Spoštovana Črna na Koroškem, na terenu vam je fantastično šlo. Tam ste dobili 2 točke, v Vinski gori pa ste si s kumaro prislužili zdaj kar 2 točke. Dragi prijatelji, vsi gremo na pijačo. Rezultat je izenačen in zmagali sta obe ekipi. En aplavz za Črno na Koroškem in aplavz za Vinsko goro. Upam, da ste na kakšno trditev upravilno odgovorili tudi vi.